Slovenski jezik je tipična gorenjska jed, kateri se odlično podajo za beljeni ajdovi žganci. A ja ne kot jed? Kaj praviš, Sandi? Aha, kot pojem. Ja, seveda. Torej, slovenski jezik je sredstvo sporazumevanja maloštevilnih, skorumpiranih podalpskih bitij. Tipična prvina jezika pa je dvojina, ki je za nas edinstvena tako kot samomorilnost in zavist. V vsakdani rabi je le kakšna šestina slovenščine, od tega je natanko 90% pester nabor govornih mašil ali nepotrebnikov, s katerimi prikrivamo pomankanje besednega zaklada. Pač v bistvu je on dejansko ni tega, mislim, vse veš, kaj sem hotel povedati. Žargonom vladujejo predvsem nemškutarski zanesenjaki, tako imenovani Merklovci. Ja, tle imam eno kureto od enega lejajzem ponarja, veš? Ja. Se je rao funkirar vanga, a razumš? Ja. In ga je ruk, no, tako da se tale cin špulav slezel in bo zgleda treba bekslet, jaz ne vem. Maja. Ja, kva vas jaša, ga nis caj tam gobral, se je skos na kafet. Ja, sam se, zato sem pa šrafen cigar pa nesel, da už to frtalerka položi losov. Šrafen cigar, ja. Slenk pa so kolonizirali britanofili. In na ta dan je tako sunshine, da sem prav mogel glesice verat, ej. In na tak sunny day se kar en stranger zrupa skesnil, ne. Jaz sem pa dogjeval, kot tako rek, OMG. Slovenščina je politični jezik, ki se izkaže kot nepogrešljivo orodje za prevračanje birokratskih tjavdanov in neproduktivno sprejemanje namišljenih reform. V bistvu populizacija samega BDP-ja je v fiskalnem smislu kontradiktorna z dejansko manifestacijo budžeta kot takega. Tako da bo za dobro naše države od jutri naprej DDV 45%. Hvala. Krati pa se izkaže za izjemno speven in globoko liričen jezik. V imenovalniku se sprašujemo, kdo od imigrantov je storil kriminalno dejanje. Veš, kaj en šip razbil. V tožilniku nas pa zanima, koga bo treba obtožiti. Ni bil šipo Jugoviča, sem vedel na lastne oke. Najbolj pri srcu nam je rodilnik, ki je odlično orodje za negodovanje. Jaz tebe nisem nas zastopil, ampak sem pa malo žejem, tako da gremo lahko enega vas izlit. Kaj pa, če vidva šla spet temper? Ha, to sem pa zastopil, pa je bolj zangedal. Tudi tistim, ki je bila slovenščina položena v zibelko, gotovo ni bilo lahko. Kako lažje bi bilo, če bi iz materinih dojk namesto mleka kdaj pritekel užiten toporišičev zvarek.